Moje ime je Tomaž Gorec, dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Tema današnjega videoposnetka je sanjska služba. Ali verjamete, da je možno, da dobite neko sanjsko službo, kjer bi opravljali neko sanjsko delo za neke sanjske destinacije? Jaz vam povem, da je možno, ker par takih sanjskih služb smo imeli že razpisanih v našem podjetju. Ena taka najbolj odmevnih sanjskih služb je bila pred približno 4 leti, ko smo v našem podjetju razpisali neko sanjsko službo in oseba, ki je pač to službo dobila, je šla z mano za en mesec na Filipine. Njeno delo pa je bilo samo to, da je pač si ogledovala neke znamenitosti, tudi zraven slikala, snemala in pač za razliko od drugih popotnikov in turistov je pač ona mogla o tem še napisati članek, ga objaviti na spletni strani in tudi slikce malo objavljati na socialnih omrežjih. No, slikce je mogla mogoče malo več narediti, kot kar kakšen popotnik ali turist, ker pač če to objavljaš na socialnih omrežjih, pa pač to profesionalno, je pač boljš, da imaš malo več slik, da lahko potem res neko dobro izbereš. Rečemo, to službo je dobila Tamara iz Laškega in je tudi na koncu bila zelo zadovoljna. Šla je popolnoma brezplačno na Filipine in zato dobila še plačano. Zdaj, ker kdo sliši sanjska služba, takoj pomisli, da se gre to za neko nategancijo, da pač to je nekaj, ne vem kaj, ker pač se ljudem zdi, da je to nemogoče, da bi obstajala taka služba. Ampak glejte, v našem podjetju je že večkrat obstajala taka služba, ena od teh je bila ta, ki sem vam jo zdaj opisal, rečemo ta drugi primer lahko povem, primer sanjske službe, ki je dobila Sanja iz Ljubljane. Ona je bila tudi s to službo izredno zadovoljna in se je super imela. O tem je tudi napisala članek, ki smo ga objavili na eni od naših spletnih strani. Povezavo do tega članka najdete v opisu tega video posnetka, tako da pač si pogledajte, kliknite in preberite. Sanja sicer ni za mano odpotovala na neko sanjsko destinacijo, ampak sva predvsem delala na Krku, na Jadranski obali in po Bosni in Hercegovini. Njeno delo je bilo podobno kot od Tamare, se pravi neke pisanje člankov, obisk turističnih znamenitosti in potem opis teh, objavljanje slik na socialnih omrežjih, pa bilo je še nekaj drugega administrativnega dela, se pravi pač urejanje spletne strani o otoku Krk, ki jo imamo v našem podjetju, pa potem urejanje spletne strani o Jahorini, ki jo imamo v našem podjetju. Tako da noben tak težak del ni bil, ampak se je pa imela ta punca Sanja super. Če ne verjamete, si to preberite v tem članku, ki ga je napisala in je povezava v opisu tega video posnetka. Zdaj, jaz drugače sem tudi oseba, ki veliko potuje in sem že veliko ljudi s sabo vzel na potovanje. Zdaj, nekatere od teh sem jih potem kasneje tudi prosil, če mi lahko napišejo, kako jim je bilo na tem potovanju za mano. In nekateri so mi napisali, oziroma tisti, ki sem jih prosil, so me vsi napisali in lejte, vsi so bili izredno zadovoljni. Tudi te povezave najdete v opisu tega videoposnetka, tako da boste videli, da pač je z mano kar lušno potovati. Seveda je pogoj, da vam je všeč podobno potovanje, podoben stil potovanja kot je men. To pomeni, da se veliko hod, se veliko vid, pač moraš biti zelo aktiven, kdaj se vstane zgodaj zjutraj, pa se gre neke stvari pogledati, pa pač, ker si glih tam, se kdaj zavleče, pozno zvečer,
Včasih se tudi jene čisto redno, ker pač kdaj si nekje v divjini in pač ne moreš reči, da grem pa v neko restauracijo pojesti. Tako da jaz imam tak stil potovanja, bolj divji, nekaterem je to všeč, nekaterem ni. Tako da zdaj, no, če ti hoče biti všeč z mano na potovanju, pač ti mora biti všeč tak stil, ki je pač všeč meni, ne. Tako ka men pa ne bi bil všeč ta stil, da se tam, ne vem, potujem po nekih hotelih z 6, 7 zvezdicam, ne da bi se to branil, za kakšen dan, dva bi jaz to že šel, ali pa en teden, da se malo spočijem z veselem, nikakor pa ne bi vedno želel imeti tak stil potovanja. Tako da, lejte, jaz zdaj resno razmišljam, da bi spet razpisal v našem podjetju neko tako sansko službo, ker tega že kar par let nismo imeli, glede na to, da zadnje čase veliko potujem in da tudi veliko delamo na tem turističnih vsebinah, bi pač bilo zelo zanimivo nekoga zaposliti za nekaj časa za to in pač, da se gre spet na neko super destinacijo, tako kot se je šlo mogoče s Tamaro. V mislih imam mogoče Indonezija, to je ena izmed destinacij, ki jih imam v glavu, mogoče bi bila katera druga, ampak zdaj, če se bo že služba imenovala Sanska, potem mora biti tudi destinacija Sanska, tako da bo neka taka Sanska destinacija, če se to odločim. Zdaj, edini problem, ki ga imam, je ta, da sem malo natesno s časom, ker jesen imam že v planu neka potovanja, pa to ne bi zdaj rad nekaj predstavljal. Polet ponavad malo po Balkanu potujem, ne grem glih potvati nekam v neke države te eksotične, ker pač takrat ima cela Evropa dopust in je največja gužva. Jaz grem ponavad takrat, ker je malo manj ljudi, ker je pač vse lažje, pa tudi v končni fazi cenejš, manjši problem hotele najdeti in tako naprej. Tako da zdaj, če vas zanima tole, tale sanska služba, me kontaktirajte, pa vam bom malo več povedal, oziroma bom tako rekel, no, jaz se bom v nekem kratkem času odločil, ali spelem to službo, ali ne spelem. In zdaj, če ste vi zainteresirani, lejte me kontaktirajte preko YouTube-a, to naredite tako, da v opisu tega video posnetka je ena povezava, sem vse vpisal, tako da se ne morete zgubiti, pa sem kliknete jo in postaneva na YouTube-u neke vrste prijatelja in potem vi meni lahko pošljete sporočilo. Zdaj, rad bi videl, da mi sporočilo pošljete preko YouTube-a, ker v svojem inbooku na mailu imam to milijon teh mailov, jih vsak dan 100 dobim in ne bi rad, da se mi zdaj to, še to dobivam, še za to sansko službo, to bi rad imel tukaj sam na YouTube-u, da tudi potem, če bo ta sanska služba aktualna, vas bom vse zainteresirane obvestil, vam poslal več informacij in bi rad to na YouTube-u, da slučajno tudi koga ne pozabim, ker da se mi že v kašen mail tudi zgubi, pa verjemte mi, da ne namerno, ampak če jih 100 na dan dobiš, se potem tudi lahko kdaj kaj takega zgodi. Tako da, če ste zainteresirani, me tole kontaktirajte. Če imate kakšno vprašanje, mi ga tudi lahko zastavite v komentarju tegale video posnetka. Če se vam ta ideja zdi dobra, lajkajte. Če se vam ne zdi dobra, dislajkajte. Če se vam zdi moj kanal zanimiv, se naročite na njega. To storite tako, da kliknete tisti rdeč gumb, ki piše naroči in potem še kliknete zvonček. Tako da, to bi bilo glede te sanske službe, več pa v kratkem. Lepo se imejte.